lep pozdrav vsem. Takole beremo danes v Evangeliju. Bližala se je judovska velika noč in Jezus je šel v Jeruzalem. V Jeruzalemu je bil mogočen tempelj. Tempelj je bil prostor, ki je bil namenjen molitvi in da se tam slavi Boga. A tam se je našlo tudi kaj, kar ni bilo Bogu v slavo. Menjavci denarja so goljufali. Trgovci so ljudi odvračali od molitve s tem, ko so jim ponujali tudi stvari, ki jih niso potrebovali. Ko je Jezus videl, da so v templju stvari, ki tja ne sodijo, je naredil bič in začel vse to preganjati iz templja. Vprašamo se lahko, kaj bi danes Jezus izgnal iz naših cerkva, ki so prostor molitve, prostor, kjer naj se slavi Bog. Morda med mašo in molitvijo gledam v telefon. Ali pa se za v cerkev neprimerno oblečem, da bi pozornost dobil jaz in ne Bog. Morda se baham s tem, kako dobro prepevam. Ali pa ne odprem ust in Bog ne dobi slave, ki bi mu jo jaz lahko dal. Gotovo bi se našlo še marsikaj. A le vsak zase ve, kaj je tisto, kar ni Bogu v slavo in ne sodi v naše cerkve. No, pa še nekdo je, ki to ve. Jezus, kaj ne? Postni čas je priložnost, da prepoznam, kaj ni v redu in skušam to odpraviti. Le pogumno, naredimo Jezusu več prostora. Z Bogom.